sem Hanna Ružmans, stara sem 14 let, treniram v klubu NTK Logatec in igram že 6 let. Zato so me navdušili moji prijatelji pa starši, pa tudi upam, da bom še veliko dosegla na državni ravni. Moje ime je Eva Crkvenič, igram pa pri klubu Letrika. Igram pri klubu že 4 leta in zdaj tisto, da bi postala zvezda, še ne mislim, ampak v naslednjih letih pa lahko. Moje ime je Simona Soldat, imam 18 let. Ping-pong igram že od 5. leta, navdušile so me sestre, ker nisem vedela v bistvu, kje so in sem pač hotela vedeti, kaj v bistvu delata v prostem času. Moji načrti za naprej so, da če ne uspem kot profesionalna igralka, hočem biti profesionalna trenerka. Sem Kinga Stelic, na bizni tenis treniram že 4. leto, zato me navdušil oče. Treniram drugo leto, pa sem Tija. Igram za Krko, na bizni tenis mi je všeč. Jaz sem Alex Ušaj in igram v klubu Letrika v Vajtojbi. Navdušil me je za igranje Bojan Tokič in hočem biti tako dober, kot je on. Sem Daniela Urh, igram za NTK Vesna, treniram okoli 4 leta. Zelo rada igram ping-pong. Navdušil me je trener, pa v bistvu Bojan Tokič. Trenira tudi moj brat. Oba trenira NTK Vesna. Zelo mi je všeč ping-pong. Ja, želim se biti čim bolj uspešna. I like.
Trevisan. S kje si doma? V Gorici. In koliko časa igraš že na Miznitem? Eno leto. In kje igraš? V Novi Gorici. Kdo je tvoj trener? Tokič. Kdo pa je s tabo tu prišel na Ljubljano? Sandi, Alex, Sean, Sara in Tokič, mama in moj tata in moj brat. Koliko si star? 6 let.